smo podjetje z več kot 30-letnimi izkušnjami. Počasi in ustrajno smo iz leta v leto rasli ter razvijali svojo poslovno zgodbo na področju logističnih storitev. Leta 2011 smo svojo dejavnost razširili in poleg transporta začeli nuditi tudi skladiščenje in organizacijo urgentnih prevozov s podprevozniki. Tako lahko poskrbimo, da je vsaka paleta v najkrajšem možnem času dostavljena na želeni naslov. Danes našo ekipo sestavlja 25 ljudi, ki ima ne le veliko strokovnega znanja in izkušenj, ampak na vsakem koraku nove poslovne zamisli. Naše prednosti so: nudimo transport po Sloveniji in Evropi z dobro vzdrževanimi lastnimi tovornimi vozili ter podprevozniki. Ponujamo ugodne logistične rešitve za različne prevoze v države po vsej Evropi. Strankam smo na voljo 24 ur na dan, 7 dni v tednu in 365 dni na leto. Omogočamo možnost sledenja pošiljkam 24 ur na dan. V našem skladišču, kjer je prostora za 1000 evrov palet, je poskrbljeno za zaščito pred krajo, temperaturnimi spremembami in sončno svetlobo. Podjetniška pot, ki smo jo prevozili do sedaj, nas je naučila ogromno. Z ravno pravšnjo mero motivacije in volje pa naš družinski posel počasi, a vztrajno raste in se prenaša v vodstvo naslednje generacije.